Svetnikom Krkovičem, nekaterimi drugimi, moja prijatelj Korziko, ki je takrat sodeloval in drugimi, je bilo jasno, ta pritisk od spode, tako rečem, je bil, da gremo prepočasi. Spominja se sestanka v juli, v juniju, na Rešici, kjer sta obidva prišla in sta rekla, to ni nič. Tukaj je, stvari grejo prepočasi, začnimo hitreje, dajmo. In takrat je potem prišlo do tega, da smo Krkoviču dali na voljo infrastrukturo organov za notranje zadeve, dobil je vse potrebne resurse, ki jih je pač potreboval, pod identitete naprej in tako naprej. In smo začeli vse do obdobja, ko je bil legalno imenovan za načelnika notranje zaščite, narodne zaščite, konec avgusta, je potekal en proces, ki je bil po mojem mnenju izjemno pomemben. In to je bil pravzaprav proces, v katerem je nastajala na eni strani znotraj policije paralelna komandna struktura, paralelno poveljevanje, ki je potekalo neposredno od mene, na podrejene, s katerimi sem se izognil praktično notranji ureditvi v notranjem ministrstvu. V notranjem ministrstvu, v kolegiju, v službah kriminalistične, uniformirane policije, takrat še službe državne varnosti, pravzaprav načelniki teh oddelkov niso vedeli za proces vse do imenovanja Toneta Krkoviča konec avgusta 1990. Paralelni proces je potekal preko posebnih enot milice, ki jih je vodil Polenc, ki je s Krkovičem na terenu vzpostavljal to vezno tkivo. Na eni strani 13 posebnih enot, ki so bile razporejene po upravi za notranje zadeve, na drugi strani Krkovičeva struktura, ki je bila razporejena v teh 13 tistih imenov pokrajin. In na drugi strani sem jaz takrat neposredno izuzel takratno zaščitno enoto milice iz uprave policije in sem podredil novo ustanovljeno specialno enoto milice, ki jo je vodil Beznik neposredno moji ingerenci. Na ta način je nastal en paralelen sistem in mi vse do začetka septembra v ministrstvu za notranje zadeve teh stvari nismo razlagali. Struktura v policiji tega ni vedela formalno. Se pravi, ta načelniki. Vedel je Beznik, vedel je Polenc in struktura pod njim. Prihajalo je do zelo, zelo komičnih situacij, ko se je ogromno tega dogajalo na terenu uprave javne varnosti, načelniki uprave javne varnosti, načelniki policije, tako je pričelik, moj pomočnik za operativne domadeje, niso vedeli te stvari. Konspiracija je bila v resnici takrat izjemna. In moram reči, da v teh petih, šestih mesecih, se pravi maj do začetka septembra je štirih mesecih, ni nihče vedel, kaj se v resnici dogaja. Mi smo v začetku septembra, v septembru se spominjam poročil, ki sem jih dobival, da struktura stoji. Mislim, da je september. Tisto, ko je bilo rečeno, da struktura stoji. To sta mi poročala tako Polenc kot Krkovič. In smo takrat v bistvu se začeli odločati o tem, da lahko naredimo tudi nekatere druge korake. Potem so bili te korake, kot so ustavne spremembe, potem je bil prevzem teritorijalne obrambe oziroma zamenjava Hočevarja. Namreč, hočem povedati, da se danes sprašuje, včeraj sem poslušal Rozito Pesek, zakaj se je ukinila MSNZ. MSNZ se v resnici ni ukinila. V bistvu je, bom povedal, kako jo jaz vidim, zakaj je MSNZ živela naprej. Namreč, legalistični pristop, to, kar je razložil Janez, da smo ves čas iskali pokritje v zakonih, že takrat obstoječe države, je bil za nas izjemno pomemben. Mi nismo želeli v nobenem trenutku, ne glede na to, da smo delali v velike konspirativnosti, ogrozitvega procesa z načinom, ki bi nam lahko kdorkoli v takratni federalni državi, v kateri smo že bili, ali pa doma, ker smo imeli zelo veliko tistih, ki so temu nasprotovali, ogrozil cel ta proces. Zaradi tega smo bili primorani, da ob tem, ko njim smo imeli teritorijalne obrambe, vzpostavili neko paralelno strukturo, ki je bila po eni strani, za katero je celotno organizacijo v tem vojaškem smislu vodil Krkovič. Istočasno pa smo z tem spojem policijskega in, bom rekel, z organiziranjem tega dela v policiji, praktično smo iz policije naredili paravojaško enoto.
oborožitveno gledano, smo policijo oborožili s težkim orožjem, v vojni veste, da je prenesla nekatere ključne spopade, policija popolnoma sama z, in je dejstvovala pravzaprav kot v vsem vojaškem smislu, ne samo specialna enota, tudi druge posebne enote, ki so sodelovali v spopadih. In ta spoj tega, te vojaške komponente, ali pa bom rekel, vojaško usposobljene policije in na novo nastajajoče strukture teritorialne obrambe, je pravzaprav predstavljalo to manevrsko strukturo. Ker formalno gledano, mi v resnici nikoli nismo izdelali akta o manevrski strukturi, ampak smo imenovali načelnika narodne zaščite in potem, ko je bila ta vojaški del prenesen v teritorijalno obrambo oktobra, je ta manevrska struktura pravzaprav živela naprej v koordinaciji, ki smo jo vzpostavili. Mi smo vojno dočakali z koordinacijo obrambnih in policijskih sil. Praktično kadrovsko enako postavljeno, kot smo jo končali v septembra oziroma oktobra. In je ta del enot pravzaprav postavil, pričakal to obrambo oziroma ta napad Jugoslovanske armade. In če pogledate celo formalno gledano, ko smo ustanovili te pokrajinske koordinacije, v nekaterih delih so jim načelovali ljudje iz teritorijalne obrambe, oziroma tvoji ljudje, ki so jih postavili, v nekaterih delih pa ljudje iz policije, ki iz Visa. Mislite, da je to? Ja, v Maribor bi pomagal. To so bi breče ljudi. Ampak... Mislim, da je to izjemno pomembno, zato da lahko razumete, da je prav, in tukaj bom rekel, ne, ko se danes vprašajo, kdaj je nastala ta slovenska vojska. Ta slovenska vojska je v resnici nastala celo v naročju organov za notranje zadeve, legalno gledano, od maja za začetkom dela na te področje. To je po mojem nesporno. Veste, mi smo imeli v prejšnji državi dan borca, 4. juni, ne, je bila obletnica, ko je nekdo enega slovenskega orožnika, ki je bil poznaje v partizanih in ga je ustrelil in je potem on, to so mi povedali, vedno z nasmeškom, vedno sedel v prvi vrsti na vseh partizanskih poslavah. Ampak hočem reči, je pač treba iskati v teh stvarih neko simboliko in dejstvo, da se je del teritorijalne obrambe v prvo oddajo orožje, dejstvo, da smo začeli takrat organizirati paralelno teritorijalno obrambo, dejstvo, da smo takrat začeli postavljati to obrambno silo skupaj z organiziranjem te strukture, manevrske strukture, če hočete, v policiji, potem je tukaj za me nesporno povezano, kdaj je ta odpor začel naraščati, oziroma nastajati. In še to povem, ne? Do prvega sestanka in sploh na nek način do odkritja celotne strukture takratnemu republiškemu vodstvu, predsedniku parlamenta, vlade in države, je prišlo septembra še, ko je bil proces že končan, če se namoče. Mislim, da je bil to septembra. Ker smo pred to trojko posadili praktično 26 ljudi, če se namoče, ne, takratnih načelnikov in smo takrat to povedali, mi smo seveda obveščali predsednika vlade, glede na to, da sem bil neposredno odgovoren njemu, ampak do septembra te stvari v resnici niso bile znane. Ne rečem še to, v teh aktih, ali pa bom rekel, v teh ključnih dokumentih, ali pa o tem, ko smo gledali, kako nas gleda takrat na potencijalni nasprotnik Jugoslovanska armada, je kljub temu, da je bil to enormen projekt z nekaj 10-20 tisočimi ljudmi, v resnici ni bilo resnega upada v to strukturo. Uspelo nam je praktično postaviti vojaški del organizacije, jo oborožiti, jo kadrovsko popolniti, jo formacijsko razdelati in jo predati potem pod okrilje teritorijalne obrambe,